Na Zdravniški zbornici Slovenije je potekal dogodek z naslovom Tribuna upanja, ki je bil v celoti posvečen odkrivanju in zdravljenju raka. Rak je namreč bolezen, ki je v slovenski družbi še vedno tabu. O njem se ne govori veliko, mnogi ga še danes jemljajo zgolj kot genetsko bolezen. Koraki na področju odkrivanja raka so sicer v Sloveniji dobri, a dela je še veliko. In tukaj mislim, da nam še manjka, ne samo pri preventivi, ampak tudi pri zgodnjem odkrivanju, kar veliko razumevanja bolezni in seveda potem tudi pri zdravljenju. Kot bi moja predhodnica, Mojca Senčar, rekla, pri vsem tem pa moraš imeti še malo sreče. Tribuna je bila tokrat v polnosti posvečena zgodnjemu odkrivanju raka. Rak je namreč ozdravljiv, če ga odkrijemo v njegovi zgodni fazi. Marsikatera oblika raka, če ga odkrijemo zgodaj, skoraj praktično vsaka, je danes ozdravljiva in zato je zelo pomembno zgodnje odkrivanje. Poleg genetike pa na pojavnost raka vplivajo tudi vse dejavnosti, ki povzročajo okvare celic, od kajenja, pitja alkohola, prekomerne teže, manjka telesne aktivnosti. A tudi, če bi vsi živeli zdravo, bi bil rak še vedno med nami. Žal vsega ne, vemo, da v raku je veliko dednosti in še drugih dejavnikov, predvsem bi morali biti pa na to zelo pazljivi v prvih simptomih. V Sloveniji trenutno potekajo trije presejalni programi za zgodnje odkrivanje raka, Zora, Dora in Svit. Prej kot raka odkrijemo, lažje ga zdravimo. Pri nekaterih programih lahko odkrijemo celo pred rakave spremembe in s tem preprečimo raka. Namreč pri raku je znano, da prej kot ga odkrijemo, bolje ga lahko pozdravimo, manj intenzivno je zdravljenje in večja je kakovost življenja med zdravljenjem in po zdravljenju. Breme raka se je v Sloveniji od uvedbe presejalnega programa Zora zelo zmanjšalo. Te bolezni nismo izkoreninili, a uspehi so neizpodbitni. Danes vemo, da v programu Zora pravočasno odkrijemo okoli 1500 predrakavih sprememb letno in jih zdravimo in s tem preprečimo raka, tako da je breme raka po uvedbi programa Zora pravzaprav že skoraj dosega meja za odpravo tega raka, ne še to vsem, zato da bomo mogli še kaj narediti. Programe pa je potrebno razširiti, da bi lahko zajeli še večji delež prebivalstva. Upanje za prihodnost je, da bodo programi dobili zadostno financiranje in kader, s katerim bodo lahko zajeli še več starostnih skupin. Je eden od naših izzivov tudi potencijalna širitev programa na dve dodatne starostne skupine, širitve programa za 5 let navzdol in 5 let navzgor. Medtem, ko so ženske zelo odzivne na presejalne programe, pa je pri moških večji problem. Moški so bolj zadržani, ne radi gredo k zdravniku, pa če tudi gre za presejalni program. Najbolj ogroženi so samski moški, ki se najbolj redko odzivajo na vabila. Gospodi potrebujejo nekaj več spodbude in dejstvo je, da tisti gospodi, ki živijo, kot so soporočene, ali pa imajo partnere, partnerko, so nekako na boljši strani, ker se bolje odzivajo na naš program. V prihodnosti se v Sloveniji obeta vzpostavitev še 2 presejalnih programov, programa za raka pljuč in programa za raka prostate. Rak ne sme ostati tabu tema. Na nas je, da izboljšamo svoj življenjski slog in da se udeležimo programov, kajti le zgodaj odkrit rak je rak, ki ga lahko preprečimo.